Commedia dell'arte v oddaji Kaos v ateljeju v rubriki Oblikovalnica in eden od novejših ustvarjalcev, Andrej Jaka Vojevc, sem prav povedal ime, ponavadi se ljudje zlomijo, ne? Ne, niti ne, ampak ponavadi sem Jaka Andrej Vojevc. A tako? V tem vrstnem redu, Po kakšnem detku? Ne. Tako, so se odločili, ne? Se na to človek ponavadi nima vpliva, ne? Ja, jaz ne. Mislim, Andrej je po maminem prijatelju, Jaka je pa pravzaprav sam od sebe nastal. Sam od sebe, Jaka ratov, ja. Ampak tujega nočemo, ali kako je že, svoje pa damo. Hočemo, svojega ne damo. Ja, tak, bo rekel, bojevit vzklik, sicer v političnem smislu, ker ga leta 53 pred Trstom, ali kako že na robu, na zahodni meji, tu gre pa za plejboje. Gre pa za plejboje, se zato je tudi malo obrnjen ta bojeviti vzklik. Zato sem mislil, da sem se prav zmotil. Zakaj je ta tekst zgodna 70-ta, Dušan Jovanović, takrat ga je pravzaprav to besedilo izstrelilo na odre na nek način upor, tako je bila to uporniška generacija, zoper te stare, ne. Danes se najbrž ne upirate, seksualna revolucija pa že dolgo ni več v modi, ne. Ja, tako. No, zato sem ga tudi izbral zaradi tega, ker sem videl možnost, ko sem prebral tekst, kako skozi ta isti tekst pravzaprav pokazati ravno obratno držo na nek način. Se pravi, to, v kar se je na nek način izrodila, recimo, tudi ta seksualna revolucija, se pravi, ni prinesla te dokončne osvoboditve, ki je obljubila, tako kot nobena revolucija ne prinese neke dokončne rešitve. In sem hotel skozi ta tekst pokazati, ne da bi ga nekako radikalno spreminjal ali karkoli, neke blazne reze, da se ga da brati tudi čisto drugače. No, po dveh predstavah, se pravi dveh premierah pravzaprav, petkovi in sobotni, so prvi odmevi laskavi, ne? Ja, večinoma, kakor sem sicer današnje kritike v Delu še nisem uspel prebrati. Hvala enako, ja. Torej torkove, ne, ampak ker imajo toliko dela, to je tako. Torkove, ja. Dobro, ja. Vse življenje igralcev, tudi mladih, ne, igralcev in gledališčnikov, tako da rečeva, ne, je seveda, tajmik je dosti zoprn, ne. Ja, res je, ja. Dan se začne z večerom, tako nekako, ne. Ja, tako bi rekel, ja. Vaje so tako obvezen del, ker, rekel, zasedba, ki pravzaprav na začetku ni obetala po imenih sodeč nič posebnega, ampak recimo tisto, kar sem jaz videl, moram reči, ampak čist vsak od tvojih sodelavcev pri tej igri, se pravi, tisti del ansambla, ki ti je odigral, ali pa ki nam je odigral življenje podeželskih plejbojev po drugi svetovni vojni, po tretji je nemogoče. Ja. Po osamosvojitveni vojni mogoče. Pa ni bilo več plejbojev, ampak so bili še sam tajkuni, ne. Tako. No, skratka, me je ta zasedba na nek način zelo pozitivno presenetila. Ja, mislim, igralci so bili krasni in sem tudi še enkrat zahvalil, ker so mi stali ob strani in so tudi mlademu in neizkušenemu režiserju, tudi ko je malo zagostilo, so mi veliko pomagali tudi oni. Aha, povej, no, odkrij nam kakšno, zroli nam kakšno tančico, no, recimo to, kaj to pomeni, neizkušnje, pravzaprav tako je, tako da rečeva. Če je Jovanovića ta tekst pred 70-ih izstrelil recimo v gledališko orbito v Sloveniji, ga potrdil na nek način, ne. Zdaj prvi odmevi, to je v bistvu tvoj prvenc. Prvenc, ja, v profesionalnem gledališču. Ja, odmevi so taki, da si bil dobro, ne na Mars, ne, kar se je zgodilo, da si včeraj, ampak v slovenski gledališki prostor pa v bistvu s tem delom dejansko izstreljen. Skratka, vržen si med ledožerce, kako je že to. No, ne vem, to se bo še pokazalo. Kje boli? Ne, zaenkrat še ne. Ostala sva pri ansamblu v tem delu. Če sta recimo v napovedi dve zelo izkušeni imeni, recimo, če smo seznam udeležencev v tej bitki recimo pogledali, pa ostala odraščajoča ali naraščajoča imena. Tako. Moram reči, da so vsi igrali tako, kot igrajo res že skupaj v tej hiši, kaj pa vem,
da ne bom žalil, ne, ampak recimo zelo dolg. No, pa sej konec koncev tudi dobro res je, da ene parih je bilo že zelo novih, ampak recimo bolj izkušene, to ste najbrž mislili Zvezdana Mlakar, pa ampak tudi recimo Boris Mihal, Uroš First, Barbara Cerar, to so že, ja, tako je, no, ja. Že kar imena tudi v mali drami, konec koncev. Ne, mislim, v drami. V drami, ja. Sploh ni dvom, ampak recimo, no pa tudi Jose ali Jose, ne vem, koliko me reče. Jost, to nikoli ne znam. Ja, ta človek najbrž nima priimka, ampak ponovadi se ne izda drugače tako. Ja, sem ima tudi ime v priimke, ja. Ampak to je umetniško ime njegovo. Ja, povsem razumem, ja, pesniška svoboda. No, ampak zelo, moram reči, da nenavadno me je presenetil Gašper. Ima v bistvu neko bebavo, dosti zoprno vlogo, ne? Ja, in se mi zdi, da je odpeljal tako, kot je treba. Ja. Poznam ga iz enih drugih, bi rekel, ni neizkušen delež od tega, ampak stvar je, kot recimo Mlinc in tale dečko, ki igra najmlajšega, Kavrin, Uroš, ki igra mamiga sinčka, ki se bo rekel z mesom šele spoznava. Tako je postavil vlogo, tako najbrž, kot ste pričakovali, ne vem, kot da je res prvič na odru in da prvič v življenju ve, kaj toplega človek najde med nogami in tako. Ja, se to mi je tudi recimo Dušan Jovanovič potem rekel po sobotni premieri, da je pravzaprav zasedba perfektna, da boljše verjetno sploh ne bi mogel po osebnostih skupaj zbrati. Občutek sploh ni se prav. Koliko časa si pa zbiral igralce? Ja, to je bil kar dolg proces, zato ker jih je veliko, za malo dramo še posebej. In mislim, prvi cilj je bil pač vsekakor iz ansambla drame, ne. Potem se je to ugotovilo, da to ne bo šlo zaradi sporednih predstav in vaj. Že zasedenega ansambla, ne? Ja, že zasedenega ansambla, no, tako da smo potem kar dolgo, pravzaprav smo se skoraj do zadnjega trenutka usklajevali to zasedbo, še celo bila je obešena že ena druga verzija, v kateri je pol prišlo še do ene spremembe naknadno. Tako, pravzaprav en teden pred začetkom vaj smo še imeli. To nam večkrat pove, recimo tekst sam po sebi pravzaprav ni niti zahteven. Ne? Tekst ni tako zahteven, da bi bilo treba, recimo ne govori se o verzih, razen ti seveda, kar se poje. Ja. Pa Hamleta. Ja, mislim, uporaba, tako rečemo. Ampak v redu. Se to so se tudi tam mladi že, oziroma na faksu so se to učili, oziroma na akademiji. Ne. Mislim, je pa Nino, mislim, se je, pravzaprav je dost frivolen, zaradi tega se ga verjetno tudi igra veliko po amaterskih odrih, ne, ta tekst, več kot kar v profesionalnih gledališčih, ampak mi smo imeli kar težave s tem tekstom, glih zaradi tega, ker je, če se ga hočeš pa malo bolj resno lotiti na nek način, ne, je pa dost neopremljiv. Težko ga je nekam postaviti in mi tudi, tako kot smo zastavili, ne, nismo šli, ne, nismo ga čist dobesedno jemali, ne, se pravi ne kot aktualizacija je tudi narejena, ne, na parih. Ja, seveda, ne, jezikovno, pa tudi tako vsebinsko, je vsekakor narejena. Zanimivih, ne, so iz sedanjega cajta, ne bova jih omenjala, ki je bila ta zastonska reklama, ne si ljudje karte kupijo. Seveda smo tudi aktualizirali, mislim tudi zaradi tega, seveda nismo šli v to neko osnovno, da bi sledili temu okviru neke komedije dell'arte, ne, ki je v samem tekstu postavljeno. Se to me je zanimalo, v bistvu si na nek način sesul koncept komedije dell'arte. Ja, nismo se ga. To ima podnaslov, ne, oziroma ima teoretsko oznako, ne, komedija dell'arte, ki pa to zagotovo ni. Ni, seveda. Ne samo zaradi konca, ki si ga absolutno spremenil, ne. Moram reči, če me je kaj tako poseben vtis, delež od tega, da je to kritika, zaradi tega, ker za kritika treba imeti še kaj zraven, ne. V originalnem tekstu, če se jaz spomnim po pripovedovanju ali pa mogoče to po nekaj amaterske postavitvi nekje, se vsi stepajo s kregami med sabo, zdrav se, skratka, ženske spet naredijo vojno, ne. Tukaj so pa kar nekaj zamislili, da tukaj pa ne vemo, a je že konc ali ni konc. Kar nekaj študirate, pa vodo si nosite, pa nekaj čike, kukar prežigate, pa bi se zamislili, kva pa zdaj, oziroma kva smo pravzaprav naredili. Pa ali ljudje danes sploh še funkcionirajo tako.
kaj mislijo. Ja, se pravzaprav ni, da je Pol, neko ko ček pržgajo. zamišljenost, ampak bolj neka depresija je bila mišljena tle na koncu. Ja. Se pravi, padeš nekemu v en utor. V neko luknjo, ja. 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 To je ta Ampak, no, to me konec zanima, zamišljen. zakaj si mislil, da bo ta učinek, je to zaradi aktualizacije, ravno zaradi te spremembe, da rečem družbene 30 let kasneje? Ja, zaradi tega, pa tudi zaradi tega, ker pravzaprav vendarle smo hoteli dati malo tudi v nek premislek, ja, ljudem, ne kot tem likom, ampak Da ni vse v utikanju. ja, da ni, mislim tudi zato, ker od začetka do konca pravzaprav stvar drvi, ne. Ja. Tempo je nor, ja. In sploh nimaš časa pravzaprav kakorkoli pomisliti na to, kaj se dogaja, pač slediš temu, kar se dogaja. Ta konc bi pa kljub samo ponudil neko možnost, da še tam gledalec malo reflektira, kaj se je pravzaprav dogajalo, glih zaradi tega, ker še vedno oni govorijo tekst predstave, ki se navezuje na to, kar se je dogajalo predtem. Ne. Ampak je tudi sam ta zadnji prizor, že tudi v tekstu je drugačen, samo da smo ga mi pač na drugačen način, drugačenega naredili. Če se ne motim, je na koncu bi morali zapeti, pa samo playback, ne, oziroma je samo muzika iz gramofona, da rečem enostavno. Tako, ja. To je ena od razlik. Ne. Tudi. Ja, odhod, ne, zaključek, zdaj smo v glavnem pa zaključku, ne, ni niti tak, čepljeno v tisti po cesti, veš, kamera v hrbet, ne, niti ne zmagovalec z osvojenimi pištolami, recimo v sončni zahod, ne, ampak je točno tak, kaj postaviš, pa kaj pa zdaj? In imam občutek, da ste konc pa poklon tudi trenirali, ne, tako posebej. Ja, smo, seveda, smo. Scena recimo je, scena je nič, ne? Ja, scena je pravzaprav prazen oder. Ja. Nek sem zasledil, da je to nekaj pustke, ki tudi na tepih je mogoče malo drugega odtenka sive, ampak rečeva, ker edino stene so črne, to je razlika. Pa kakšna fotografija z vaja oziroma z predstav manjka. Ja, to smo na začetku tudi še mislili, da bi bilo, pa nismo tega. Bi bilo preveč, ena. Ja, mogoče, ja. Pa tudi preveč, ne vem, tista fotografija bi pač tam visela, pa ne bi imela nobene prave funkcije. V bistvu so 3 rekviziti, ne, hočem reči 3 vrste rekvizitov, nekaj teh okroglih polštrov, sedal, karkoli to že, ali stojal, mislim, nekaj, kamor se... Tabureji, tako, ja. Kamor se tudi spleza za to, da se izstopi, ne. Ja. Pa tisto tomat za vodo. Tomat, ja. Pa zavese, to pa vse. Pa zavese, to pa vse. To pa bližno. Ja. In recimo ta ideja, sta z avtorco te scenske postavitve, te ideje skam prišla, ali so ti jo kar predlagali? Pravzaprav sem si bolj jaz zamislil to sceno. Ja, ona je potem morala samo realizirati na nek način. Mislim, smo se pogovarjali tudi o drugih možnih rešitvah, ne. Ampak potem nekako sem se jaz odločil za to, ker se mi je zdela nekje zanimiva, no. Tako, tudi ravno zaradi tega, ker na nek način prazen prostor se mi je zdel nujno izhodišče za to vrstno igro, ne. In potem se mi je zdelo, da je kljub samo fajn, da ta prazen prostor vendarle ima nekaj več, ne, da ni samo prazen prostor. Ja, v bistvu lociraš mikrolokacije, ne, predstavljaš po prostoru iz salona v kamorkoli, v Kofič, kamorkoli na Popelišče, tako je. Tista ena par vojaških kompozicij je tudi, ne, tam, ne. Iza zavese. Ja, tudi, če sem prav razumel geste, tako da pravo opazovanje, tako, do konca, ne, tako približno. No, moram reči, da te stvari so zanimivo narejene, tisto, kar me pa jaka zanima posebej, rekel bi, recimo, take v tvoji postavi, v tvoji zasedbi, ki igra to igro, recimo vloga Frančeskine, Zvezdana Mlakarjeva, igra eno bebovo mati, ne, mislim, bebovo v tem smislu, da je pač trapasta, mislim, nedoživeta do konca, ne, in tako naprej, ne. Se mi zdi, da je, kot da je, mislim, sedla, ne, napisana. Gospa je odigrala vrsto vlog, ne, ampak recimo ta reč je, kot da bi jo najdel posebej za to, no, to se mi zdi. No, tako prepričljivo, res prepričljivo.
da o Jawsu ne govorimo, čeprav se mi zdi, da je Jaws imel, da mu je bilo najlažje. No. Tako ti si. Ja, mislim, da nobenemu ni bilo čisto lahko, ne, tle kljub samo. A zaradi tebe, ki si zopen režiser? Ali? Ne zaradi tega, ampak zaradi tega, kar sem prej omenil, ker ne vem, mogoče smo na začetku preveč hoteli od teksta in smo se zaradi tega potem dolgo lovili, ampak na koncu mislim, da so se vsi zelo našli v tem. Aha, v izpovedi, v načinu igre, načinu oblikovanju lika pa načinu igre. Ja, dolgo smo iskali, kam to sploh zapeljati. Potem, recimo, če Uroš First je bil, rekel, tako, kot mora biti, ne, rečem, ampak njega v taki drži, že z nekaj komadov, ne samo na mali sceni, oziroma v mali drami, tudi druge, poznamo. Ne. Od njega pravzaprav pričakuješ, pač tak lik, veš približno, kako ga bo izdelal in ga izdela. Ne. Še nekaj igralcev je v drami, ki naprej veš, ne glede na tekst, ne glede na vlogo, ki jo imajo, da bodo tako in ga razumeš, ga se poistovetiš. Pri nekterih seveda v tej tvoji igri to skoraj ne moreš narediti. Ne. Recimo Barbara Cerar je bila po mojem, za razliko od tistega, kot jo v različnih drugih delih poznamo, tukaj skoraj, rekel, neopazna, ampak je sedla v vlogo, ne, hočem reči. Ona uživa v tistem svojem, v zgodbi, svojih malih strasteh in na nek način vendarle dirigira zgodbo. Ne, na nek način. Ampak igra odpeljana do konca, tako kot je treba. Se mi zdi, in skoraj da ni rekel, tistega, ki bi v mogoče manj dobrem izstopil. Ja, no, to se tudi malo potem, vsak malo drugače pove, kdo mu je bil najbolj všeč, ker so pa, mislim, pri ljudeh se pojavljajo različne preference, recimo. Komu, Johnny Weissmuller ali kaj ste, recimo, Brigitte Bardot. Recimo, ampak so pa vsi hvalili, igralsko ekipo, tudi kot celoto. Ker naenkrat se zdi, da pa pravzaprav kaj pa ti delal? Ja, to se tudi jaz včasih vprašam. Pa mi res poskušaj povedati, recimo, kako si rekel, ta sukus igralski neskrb držal, najbrž ni bil problem, disciplina, najbrž najmanjša težava tukaj. Ne, ni bilo, ne, ampak moram priznati, da so res igralci zelo veliko tudi sami dali od sebe in so veliko ponudili. Tako da sem včasih tudi občutek, da sploh nisem potreben tam pravzaprav. Ampak, dobro, recimo, pri prvencu te najbrž malo na robu upa, ne, če se tako da počutiš. Ja, tudi, včasih, ja. Koliko časa ste delali? 9 tednov je bilo. 9 tednov. Ne malo, ampak... Ne malo, sam je tudi tako, da je, mislim, teh celotnih vaj, ki smo imeli res vse na razpolago, je bilo veliko manj, ne? Ker precej smo morali delati parcialno, ker so igralci pač imeli druge obveznosti. Vsak zase, oziroma po skupinah, ne? Po skupinah, ja. Mislim, prizori so večinoma taki 2-3, ne? Tako je, ja. Ampak, ja, mislim... Pesnico je bilo že treba na skupine Ja, seveda, sem se Kako je z muziko, zelo veliko je ni, ampak tisto, kar je zelo istopajoča, ne? To si avtorja glasbe zbral ti? Ja, sem ga, ja. Si si ga našel, ne? Kaj pa Staničeva Tatjana imela kot lektorica dosti dela? Ja, kar zaradi tega, ker smo posodabljali tekst, potem pa še tudi, da se je nekako kljub samo na nek skupen imenovalec, čeprav so razlike še vedno med liki, ne, ampak da se je nekako na skupen imenovalec to vendarle spravilo, mislim, da je imela kar tudi ona. Kaj so pozabila? Pozabila so mogoče reči samo še za predstav tudi igralskega ansambla Igo Babič, ne, ki igra Ardelijo, ne. No, pa v Baldani so posebej omenila, ne, Boris Mihal, Aljaž Jovanovič Stopino, bo rekel ta prav, ne. Če se ne motim, to je PR-ovc, ne. PR-ovc, od tega glavnega playboya, ne. To je fajn služba, ne. Vanja plus tudi nismo omenila, igra, mislim, krasno zapeljivko. Tudi, bo rekel, ta prava, punca se zna obleči, ne. No, ker so že pri tem kostumi.
Jasna vas je tudi najbrž skupno delo, čeprav zelo hudo ni bilo, najbrž zelo težko ni bilo, ne, to, bela barva pa prevladuje, ne, pali. Bela pa črna, ne, mislim, tako je pravzaprav deljeno, da so te višji sloj, ne, kar še zmeraj sledi na nek način ta lestvici komedije dell'arte, se pravi višji sloj pa služabniki, ne, in višji sloja so pretežno v belih, nižji sloj služabniki so pa bolj temni. Kdo je bolj težil, Marina Gumzi, dramaturginja, ali Jaka Andrej Bojevc, režiser? Ne, težil sem bolj jaz. Marina je pa bolj meni. Scenografijo sva omenila, imena pa ne, Ana Rahela Klopčič, ne? To je ta pogruntavščina, o kateri sva nekaj več že rekla. Pravzaprav sva omenila vse. Ja, mislim, da kar vse, ja. Vsi, ki so bili tam zraven. Ja, v glavnem, ne? Ja, ne, čist vse sva omenila. Ja. Si kdaj ti kaj ob teh 9 tednih na kaj pozabil, pa so te recimo kolegi spomnili? Ne veš, si pozabil, zadeva je imem narejena. Ne? Ja, mislim, če sem pozabil, so me še pravočasno spomnili. Andrej, ne, spet narobe, ne. Zato, ker sem te spraševal, Andrej Pengov, ne, je to seveda ta refleks, v katerem psihiatri in psihologi kaj radi povedo. Jaka Andrej Bojevc, prvo lepa hvala za obisk v Obrikovalnici. Hvala vam. Srečno.